Akcija Desa na seznam je namenjena širitvi registra potencijalnih darovalcev krvotvornih matičnih celic Slovenija Donor. Želimo namreč povečati naš slovenski registar, ki je trenutno za potrebe slovenskih bolnikov premajhan. Začeli smo lansko leto, leta 2017, pomladi in od takrat pa do sedaj smo dali na seznam nekje 3500 prebivalcev Slovenije. Želimo pa si, da bi ta register dolgoročno še rastel, da bi se še priključevalo vedno več ljudi, kajti s tem se povečujejo možnosti za preživetje bolnikov s krvnimi raki. Na združenje bolnikov z limfomom in leukemijo se združujejo predvsem odrasli bolniki s krvnimi raki, medtem ko otroci, ki imajo krvne rake oziroma njihovi starši, pa se združujejo v društvu, ki pač povezuje starše otrok z rakom. Tako da pri nas je to predvsem odrasla populacija, od delovno aktivnih ljudi, to se pravi pač od 18. leta naprej, pa do pač zavidljive starosti. Vpis v register je v bistvu enostaven, izpolni se pristopna izjava, to je obrazec, in pa izpolni se še en zdravstven obrazec, kjer pač se pove nekaj o svojem zdravstvenem stanju, potem pa se s palčkami vzame bris ustne sluznice, to je zelo hiter postopek, neboleč, in vse skupaj se potem posreduje na Zavod za transfuzijsko medicino, kjer opravijo tipizacijo tega vzorca, pregledajo zdravstveni vprašalnik in po potrebi tistega, ki se je dal na seznam, še kontaktirajo, sicer pa je s tem avtomatično vpisan v register Slovenija Donor. S tem, ko se nekdo da na seznam oziroma vpiše v register Slovenija Donor, se vpiše hkrati tudi v svetovni register, kajti slovenski bolniki vedno ne morejo dobiti ustreznega slovenskega darovalca, ker je naš Slovenija Donor premajhan, zato dobijo tudi svojega darovalca iz tujine. Zato je zelo pomembno, da se zavedamo, ko se damo na seznam, ko se vpišemo v register Slovenija Donor, da smo s tem, da morda dobimo priložnost pomagati ne le slovenskemu bolniku s krvnim rakom, ampak tudi komu drugemu, mogoče iz Nemčije, iz Amerike, pač iz neke druge države. Prepričanje še vedno velja v javnosti, da je ta postopek darovanja krvotvornih matičnih celic težek, da dobiš neke igle v hrbat in tako naprej. Seveda, kot gre vsa znanost naprej in medicina, gre tudi to področje naprej in zdaj se v bistvu daruje te celice preko krvi. Tako da je v bistvu postopek na nek način podoben, kot če bi darovali kri, samo da je vmes še ena aparatura, ki samo te celice pobira ven in ti kri vrača nazaj v tvoje telo. Potrebno še to povedati, da te celice se obnovijo, tako da s tem, ko ti daruješ le nekaj celic, ki jih potem v nekaj tednih v bistvu se obnovijo, no, in ne daruješ nekega del sebe, no, na nek način, ampak daruješ samo nekaj celic, ki se obnovijo.